Lepo pozdravljeni, moje ime je Tara Ferbežar-Felgner, sem psihologinja, trenutno zaposlena na pediatrični kliniki tukaj v Ljubljani, in bom danes predstavila svojo magistrsko nalogo. V njej sem se ukvarjala z eno zelo specifično populacijo, eno zelo posebno majhno populacijo, in sicer s sorojenci, torej brati in sestrami otrok z rakom. Zanimali so me izzivi, s katerimi se ta populacija srečuje, in tudi kako jih lahko pri teh izzivih podpremo. Tako, okvir je, da bo približno 50 minut, 45 minut mojega predavanja, potem je pa čas tudi za vprašanja, kjer lahko tudi še kaj, naslovimo. Tako. Načrt tega predavanja je tak, da bi na začetku predstavila eno tako hipotetično družino, kaj se pač z neko družino zgodi, ko otrok zboli za rakom, in potem majčkeno podrobneje tudi, kaj ob tem doživljajo sorojenci. Potem bi se pa malo bolj posvetili tudi tej raziskavi, torej njeni metodologiji, kako je raziskava potekala, in potem tudi ugotovitvam in razlagam teh ugotovitev. Tako da, če se kar posvetimo tej družini, jaz sem jo poimenovala družina Vesel. To je 5-članska družina, mamica, oče, in 3 otroci. Najstarejša je Dora, stara je 14 let in obiskuje 8. razred osnovne šole. Potem srednji je Svit, star je 10 in pač obiskuje 4. razred osnovne šole, in najmlajša je Zora, se opravičujem, Zora. Ona je stara 7 let in obiskuje 2. razred osnovne šole, in to so zelo veseli, živahni otroci, taki zelo energični. Potem pa družina začne opažati, da je Svit čedalje bolj utrujen, da se usede medtem, ko se igra, da ne more toliko teči, kakor je prej, in toži o bolečinah v kosteh, v sklepih. To družina najprej tako malo odrine, reče, da je to rast, da to ni nič posebnega. Potem se pa te težave kar naprej stopnjujejo, deček je čedalje večkrat bolan, ima neke prehlade, ki se nekako ne končajo, in tudi modrice po telesu. Ob vsakem najmanjšem udarcu takoj dobi modrico, pogosto krvavi iz nosu. In tukaj se pa družina potem malo ustraši, in se odločijo za obisk osebne pediatrinje. Ona naredi telesni pregled, potem tudi naj vidi, da ima otroček zatečene bezgavke, se pravi, gre za neko vnetje, in tudi krvni izvidi so nenavadni, torej krvne celice niso takšne, kot bi mogle biti, in to zdravnico zaskrbi in zato dečka pošlje na natančnejšo diagnostiko v pediatrično kliniko, kjer potem naredijo več preiskav in potrdijo diagnozo raka. Torej otroškega raka, levkemije natančneje, to je krvni rak. In seveda, ko družina to sliši, je to najprej nek šok. Poznajo starejše ljudi, ki so zboleli za rakom in mogoče tudi umrli zaradi raka. In to pač povzroči veliko enih vprašanj, ki jih potem naslovijo zdravnico tam na pediatrični kliniki in dobijo tudi eno tako brošuro, eno tako knjižico, v kateri pač piše veliko stvari. Med drugim izvejo, da je to ena zelo redka bolezen. Pač za rakom v otroštvu zboli v Sloveniji okrog 70-80 ljudi na leto. Levkemija je ena izmed najpogostejših oblik raka, recimo možganski tumorji so tudi še ena pogosta oblika. Potem izvejo tudi, da bo zdravljenje zelo dolgo, da bo trajalo 1,5 – 2 leti, da bo potrebno veliko obiskov bolnišnice, da bo potrebno zdravljenje izvajati tudi doma, da bodo jemali zdravila, da bodo mogli omejiti obiske zaradi možnih okužb, da se lahko zgodijo stranski učinki zaradi zdravljenja, ker pač to zdravljenje, kemoterapija, ne vpliva samo na zdrave celice, na rakave celice, ampak vpliva tudi na zdrave celice, zato bo Svitu večkrat slabo, zato mu bodo izpadli lasje, zato bo mogoče še kakšen drug stranski učinek zdravljenja. Izvedeli bodo tudi, da večina otrok preživi.
80% otrok preživi, odvisno tudi od vrste raka in odvisno tudi od primera do primera. Pri levkemiji, na primer, je ponavadi ta odstotek še večji, okrog 90% otrok preživi. Izvedeli bodo pa tudi, da bodo najbrž po zdravljenju prisotne neke posledice. Da bo mogoče imel deček nek zaostanek v rasti, mogoče bo imel kakšne kognitivne posledice, se pravi, intelektualni razvoj ne bo potekal tako, kot bi mogel. To izve ena taka družina, najbrž še marsikaj več, ko otrok zboli za rakom. In to seveda prinese zelo veliko negotovosti v tako družino in tudi spremeni dinamiko njenega delovanja. Tako da to mogoče samo za začetek, da si lažje predstavljamo, kaj se zgodi v družini, ko izve za tako diagnozo, in da tudi mogoče lažje razumemo, kaj pa ob tem doživljata Dora in Zora. Torej, ti dve deklici tudi najprej doživita en velik šok zaradi te diagnoze. To prinese ogromno ene negotovosti, ogromno strahu, ogromno vprašanj, in ja, s katerimi se na začetku tudi ne zmoreta spopasti. Potem to prinese tudi eno spremembo, eno motnjo v družinski dinamiki, Vsak dan te družine se precej spremeni. Ponavadi je tako, da mamica pride z bolnim otrokom v bolnišnico, je tam cele dneve, cele noči. Oče naj prihaja recimo v popoldnevih ali pa za vikende, kar pomeni, da sta ti dve deklici oziroma da so sorojenci v tem času sami, Če nimajo neke druge podpore v tem času, recimo podpore starih staršev, kakšnih sosedov, kakšnih prijateljev, potem so lahko veliko sami, Najbrž odvisno od starosti, ampak ja, je to eno tako osamljeno obdobje. Potem, kar se zgodi, tudi recimo za starejšo sestrico, Doro, da prevzema več gospodinjskih opravil, da skrbi za mlajšo sestrico, in je s tem tudi lahko kar precej obremenjena. In ena tudi zelo ključna stvar pa je, da ti dve sorojenki doživljata ogromno enih čustev, neprijetnih čustev, recimo strahu, žalosti, jeze, občutka krivde, In ker sta sami, o tem pravzaprav ne moreta z nikomer zares govoriti, starši so odsotni ali pa starši ne želita govoriti zato, da jih ne bi obremenili še dodatno. In v bistvu ta čustva zadržujeta v sebi. Tudi recimo ne moreta se pogovoriti s prijatelji, s prijateljicami, ker ne smejo priti domov zaradi pač možnosti okužb. Potem tudi zaradi nekih logističnih izzivov, Recimo mlajša se počuti krivo, da ni bila dovolj prijazna do svita in da je zato zbolel. Starejšo skrbi, da bo deček umrl, žaluje, ker je deček izgubil neke stvari, ki jih je lahko počel prej, ali pa ker se je spremenil telesno, recimo izgubil lase, pridobil težo, izgubil težo, kakorkoli. Tako da se srečuje ta in najširše se sorojenci srečujejo z ogromno enimi izzivi. To je ključno. In kar so tudi raziskave ugotovile, je to, da imajo ti sorojenci ogromno neizpolnjenih potreb. Poleg drugih potreb je bilo za našo raziskavo ključno to, da jim primanjkuje povezovanja z vrstniki s podobno izkušnjo, da si tega želijo, se povezati pač z isto starimi mladostniki, otroci, ki imajo isto izkušnjo, in tudi, da si želijo več stika z zdravstvenim osebjem, da si želijo več informacij s strani zdravstvenega osebja. To je ena stran, in druga plat medalje je, da te podpore dejansko v zdravstvenem sistemu ni. 70% približno staršev navaja, da pravzaprav take podpore za sorojence ni. Tako da to je tudi bil povod pravzaprav za to raziskavo, da je to ena taka populacija, ki je precej pozabljena. Tako da se seveda logično v tej situaciji pozornost obrne k bolnemu otroku, in da starši seveda več energije in tudi več nekih virov, tudi več svojega časa posvetijo tem bolnim otrokom, hkrati pa so doma sorojenci, ki pač te pozornosti potem nimajo.
Tako da tukaj so navedena raziskovalna vprašanja ali pa področja, ki so me v raziskavi zanimala. In sicer me je najprej zanimalo, kakšne posledice teh izzivov doživljajo sorojenci, a ne. Torej, a imajo kakšne težave zaradi teh izzivov, s katerimi se spoprijemajo? Potem me je zanimalo, kateri so tisti dejavniki, ki povečujejo tveganje za to, da se bodo te težave pojavile. In tudi na drugi strani, a so kakšni dejavniki oziroma kateri so ti dejavniki, ki pa zmanjšujejo to tveganje, a ne, ki varujejo pred tem, da bi se težave pojavile. Potem me je tudi zanimalo, ker tega pri nas še nismo raziskovali, kakšne so potrebe po neki strokovni opori v tej populaciji, v Sloveniji. V tujini take raziskave že obstajajo, ampak pri nas pa tega še nismo tako raziskovali. Potem glavni del raziskave pa je bilo oblikovanje enega takega podpornega programa, torej ene take podporne delavnice za te sorojence in tudi preverjanje, a ta delavnica ima učinek. In sicer, a ima učinek na težave teh sorojencev, torej čustvene in vedenjske težave, in a se zaradi tega programa tudi recimo poveča znanje o raku. Tako. To so bila neka glavna raziskovalna vprašanja, ki so me vodila pri raziskovanju. Kar se tiče tega, kako sem raziskovala, to je bila ena taka kar precej dolga raziskava, zaradi tega, ker je ta populacija precej majhna, ne, se pravi 70-80 otrok na leto zboli za rakom. Od tega nimajo vsi sorojencev in od tega niso vsi sorojenci v tej pravi starostni meji, ki je mene zanimala oziroma ki sem jo jaz raziskovala. To je bilo od 10 do 18 let, a ne. Tako da se ta populacija v bistvu precej skrči. Tako da je kar nekaj časa, pol leta v bistvu potekalo zbiranje podatkov. To je potekalo tako, da smo na eni strani zbirali preko spleta, na drugi strani pa osebno. Se pravi, društvu Junaki tretjega nadstropja, ki ga najbrž poznate, a ne, ker se tudi v medijih pojavlja, to je društvo staršev otrok z rakom. Temu društvu smo poslali eno vabilo, a ne, tam se združujejo starši in je bila to neka tarčna populacija, ki bi lahko, a ne, potem sorojencem predala to informacijo. Potem je pa zbiranje podatkov izgledalo tudi tako, da sem hodila potem na oddelek oziroma v ambulante kliničnega oddelka za otroško hematologijo in onkologijo tukaj na pediatrični kliniki, to je naš edini oddelek, a ne, kjer se zdravijo otroci z rakom. In tam vsak dan pravzaprav nagovarjala starše, no, če bi oni in njihovi otroci, torej sorojenci otrok z rakom, potem sodelovali v tej raziskavi. Potem marca lani smo izvedli podporni program v 2 srečanjih in takoj potem tudi preverili, a ima ta program kakšen učinek, in potem še en mesec kasneje preverili enako. To delamo zato, a ne, ker se včasih zgodi, da naj se učinek neke intervence, mi temu rečemo, torej neke take podporne storitve, ne pokaže takoj. Včasih je pa tudi tako, da učinek izzveni čez čas in zaradi tega je pomembno, da pač to večkrat preverimo v času. Tako da raziskava je bila v osnovi dvodelna. Prvemu delu te raziskave jaz rečem opisni del raziskave, zaradi tega, ker smo tam prosili sorojence in starše, da rešijo vprašalnike. Potem drugi del je bil pa eksperimentalni, ker smo izvedli to podporno skupino in jo potem tudi evalvirali. Tako. Mogoče na kratko nekaj več o tem podpornem programu. Meni se zdi to najzanimivejši del te raziskave. In tako na kratko, ne, to je bil oziroma je bila delavnica v 2 srečanjih. Na prvem srečanju smo se osredotočili predvsem na izobraževanje o raku in o zdravljenju, kar je v bistvu pomenilo, da so sorojenci prišli na oddelek, da smo jim pokazali oddelek, a ne, kje se zdravijo otroci, kako tam izgleda, so se spoznali tudi s sestrami, zdravniki, pokazali smo jim sobe. Tako. Potem drugi del tega srečanja pa je bil namenjen tejle družabni igri.
Sem ob pomoči pač prav posebej za to raziskavo oblikovala, kjer v bistvu namen je te igre, da otroci spoznajo raka in zdravljenje. Torej, oni so se potem s temi figuricami pomikali po teh poljih in potem odgovarjali na vprašanja iz različnih kategorij. Se pravi, recimo pri prvi kategoriji diagnoza, tukaj je bilo recimo vprašanje, kaj je rak. Potem pri drugi kategoriji, pri vrstah raka je naštej mi nekaj vrst raka ali pa katera je najpogostejša vrsta raka v otroštvu. Potem pri tretji kategoriji preiskave je bilo vprašanje recimo, kaj je lumbalna punkcija ali pa naštej nekaj preiskav, zakaj naredimo krvno sliko in tako naprej. Potem pri četrti kategoriji zdravljenje so bila vprašanja, ki so se nanašala na zdravljenje, recimo kaj je kemoterapija, katere vrste zdravljenja raka poznaš in podobno. Potem v peti kategoriji stranski učinki je bilo recimo vprašanje, zakaj je otrokom med kemoterapijo pogosto slabo ali pa zakaj izgubijo lase. Šesta kategorija je tako malo za hec, tudi za sprostitev. Tako tam so bile naloge recimo, povej mi tvojo najljubšo barvo ali pa naredi 5 počepov, čisto tako, da smo tudi majčkeno sprostili ozračje. V tejle zadnji kategoriji pa so morali prepoznavati slike, ki se vežejo na oddelek, na zdravljenje, na raka. Tako da primeri so tukaj. Recimo spodnja leva slika prikazuje lumbalno punkcijo. Tukaj v bistvu s tako tanko iglo otrokom tukajle iz tega predela hrbtenice vzamejo možgansko tekočino, zato da bodisi preverijo, če so se te rakave celice razširile tudi v možgansko tekočino, in druga varianta je, da jim na ta način tudi aplicirajo zdravilo. V primeru, da so se celice razširile tudi v ta predel telesa, da jim potem na ta način tudi aplicirajo zdravilo. Tako da to je recimo prikaz lumbalne punkcije in to so mogli potem otroci poimenovati. Potem zgornja sličica prikazuje tako imenovano ledvičko. To so take papirnate posodice, ki pač pomagajo otrokom, če morajo bruhati, če jim je slabo, ali pa tudi sestre, medicinski tehniki včasih v tem kaj tudi prenašajo, kakšne pripomočke. Tako, tale spodnja desna slika pa prikazuje osrednji venski kateter oziroma port. To je pa pravzaprav ena tak gumbek s tako cevko in ta cevka v bistvu se s pomočjo operativnega posega pravzaprav spelje v žilo, v arterijo. Zakaj to naredijo? Zaradi tega, ker ti otroci tem otrokom zelo pogosto jemljejo kri, zelo pogosto jim na ta način prek infuzij dovajajo zdravila in to bi pravzaprav pomenilo, da so vsi prešpikani, da jim stalno, bi jih bilo stalno treba zbadati in zato jim v bistvu tako operativno vstavijo port, včasih tudi pik, to je ista stvar, samo da je na roki in na ta način se lažje potem pač jemlje kri pa dovaja zdravila. Tako. To je primer nalog v tej družabni oziroma v tej igri. So se pa, prej, ko sem govorila o teh vprašanjih, ki so bila vključena, so se vprašanja stopnjevala po težavnosti. In ideja je v bistvu bila ne preverjanje znanja s to igro, ampak ideja je bila, da se razvije nek odprt pogovor, da se tudi razvije nek pogovor preko igre, ker se otroci zlasti preko igre najlažje stvari naučijo. Tako da tukaj ob nekem vprašanju smo se dlje časa ustavili, smo debatirali o tem. Tako. Drugo srečanje tega podpornega programa je bilo pa namenjeno bolj čustvenemu delu, torej katera
čustva ali pa katere stresne situacije doživljajo sorojenci in potem tudi, kako se lahko s tem spoprimejo. Tako da recimo ta levi učni list, to smo potem skupaj reševali, je vedro stresa. Tukaj so sorojenci vpisali stvari, ki jim povzročajo stres, in potem identificirali, kako se njihovo telo ali pa kako se sami ob teh situacijah počutijo, in potem v tretjem delu tudi, kaj lahko pa naredijo za to, da bi jim bilo v tej situaciji lažje. Ta druga sličica pa prikazuje tudi eno tako podporno tehniko, no. Tukaj so pa vpisovali osebe, neke ljudi v njihovem življenju, ki jim stojijo ob strani. V prvi krog tiste najbližje ljudi, v zadnji krog pa tiste ljudi, ki so mogoče malo dlje stran, ampak od katerih vseeno čutijo podporo, in ki jih lahko recimo tudi ob čisto nekih konkretnih izzivih vprašajo za pomoč. Recimo učitelj v primeru, da mi neka snov ne gre, ali pa zdravnik v primeru, da se slabo počutim in podobno. Tako. In potem so tudi zapisali, v katerih primerih, v katerih situacijah pa se lahko obrnejo na te ljudi. Tako. Mogoče za kratek povzetek, ta podporni program je imel samo 2 srečanji. Zdaj, nismo se odločili za neko terapevtsko intervencijo, mi temu rečemo, se pravi, da bi se zelo poglabljali v čustva, v to, kako oni doživljajo, v to, katere izzive doživljajo. V bistvu je stvar ostala precej na površini. Zakaj? Zato, ker je v 2 srečanjih neko stvar, ki jo odpreš, zelo težko zapreti. Se pravi, če bi se odprla neka travmatična izkušnja, jo je zelo težko pač tudi nekako zaokrožiti, In ideja tega podpornega programa je bila tudi prevencija, smo temu rekli, Se pravi, udeležili so se je sorojenci otrok v aktivnem zdravljenju, torej ti otroci, ki so bodisi na oddelku, in se zdravijo, so hospitalizirani ali pa doma prejemajo intenzivno terapijo. In ideja je bila pravzaprav spoznavanje oddelka, stik s psihologinjami na oddelku, tudi da vejo, kam se lahko obrnejo po pomoč, če je to potrebno. In tudi, da je bila to za nas neka taka triaža, Se pravi, da smo pogledali, okej, ti otroci se doživljajo neke izzive in v primeru, da bi se poslabšali, potem vejo, kam se lahko obrnejo. Tako da je to kot neka izhodiščna točka, za nadaljnjo podporo, recimo individualno, potem klinično psihološko, Se pravi psihoterapevtsko. Tako. Kar se tiče tega, kdo se je pravzaprav tega zdaj udeležil, tega prvega dela raziskave, torej odgovorov na vprašalnike, se je udeležilo 31 otrok, 31 sorojencev in 37 staršev. Oboji so odgovarjali na vprašalnike o otroku, torej o sorojencu, Se pravi sorojenci zase in starši zanje. Od tega je bilo več deklic in več mam. V drugem delu raziskave pa so se pač tega podpornega programa udeležili 4 sorojenci, od tega 3 deklice. Njihovi starši niso bili udeleženi v podpornem programu, torej to je bilo izključno za sorojence, torej za otroke. So pa odgovarjali na vprašalnike, tudi po programu potem, tako da smo imeli 2 perspektivi, eno pač strani otrok samih in potem tudi strani staršev. Kaj pa smo zdaj uporabili v tej raziskavi? V prvem delu, kot sem že omenila, spletne vprašalnike, torej so jih lahko reševali od doma, in zanimale so nas tele spremenljivke, ki so navedene tukaj, se pravi čustvene in vedenjske težave in potrebo po opori smo raziskovali, torej na to spremenljivko so odgovarjali oboji, Se pravi, o tem so poročali tako sorojenci kot tudi starši. Potem so sorojenci dodatno še odgovorili na en vprašalnik vpliva bolezni nanje, na različna področja njihovega življenja, recimo na fizično področje, na čustveno področje, na vrstniško funkcioniranje in tako naprej. Potem so izpolnili en tak test znanja o raku, in pa en vprašalnik socialne opore. Se pravi,
socialne opore s strani različnih ljudi v njihovem življenju, recimo staršev, učiteljev, sošolcev, prijateljev in tako naprej, in tudi kvaliteto te opore. Tako. Starši so pa potem dodatno še odgovorili na vprašanja o nekih demografskih spremenljivkah in zdravstvenih podatkih. Tako. V drugem delu smo pač raziskovali podobno, tukaj smo se bolj osredotočili na čustvene in vedenjske težave in tudi na znanje o raku. Potem so pa sorojenci in starši tudi poročali še o tem, koliko so zadovoljni s programom, s katerimi vidiki so zadovoljni, kaj jim je koristilo pri tej udeležbi. Tako da mogoče tu je še pomembno, pri tem drugem delu, da smo pač ocenili sorojence pred programom in potem dvakrat po, se pravi takoj po programu in potem še en mesec kasneje. Tako. Okej. Zdaj pa mogoče tudi k temu najzanimivejšemu delu, kaj se je pravzaprav pokazalo v raziskavi. Mogoče samo na kratko, prej sem omenila, da se bom k temu še vrnila, kaj pravzaprav so čustvene in vedenjske težave. Imenujemo jih tudi težave ponotranjenja in težave pozunanjanja. Težave ponotranjenja, kot ime pove, so obrnjene navznoter, torej proti otroku, neke težave zadržuje v sebi. Primeri, simptomi so na primer depresivnost, tesnoba, se pravi neki strahovi, tudi socialni umik, torej umik iz vrstniške skupine. Na drugi strani so pa težave pozunanjenja ravno obratno, torej obrnjene navzven, pojavljajo se v stiku s socialnim okoljem, torej v stiku z drugimi ljudmi, bodisi vrstniki, bodisi starši, učitelji, kakorkoli. In primeri so recimo agresivno vedenje. Potem tudi impulzivnost, da otroci zelo hitro nekaj odreagirajo brez premisleka. Pa tudi hiperaktivnost, se pravi, da so nemirni, cepetavi, tako. In kaj so raziskave ugotovile, pretekle raziskave, so ugotovile, da imajo sorojenci več teh težav v primerjavi z neko primerjalno vrstniško skupino. In več je težav ponotranjenja, se pravi, več je čustvenih težav teh, ki so obrnjene navznoter proti otroku. Zakaj je tako? Možna razlaga je, da se ti sorojenci res srečujejo z veliko izzivi, od šoka zaradi diagnoze do nekih drugih stresov, ki pridejo s tem, večje pač obremenitve z gospodinjskimi opravili in podobno. In tudi, da je ob vseh teh izzivih pomembno to, da staršev ni, da so starši pač v bolnišnici, nimajo mogoče niti nekih sredstev, nekih virov, nekih kapacitet, da bi poskrbeli še za sorojence. Zakaj se pokaže, da je več težav ponotranjenja, torej več čustvenih težav? Možna razlaga je, da v bistvu sorojenci te težave skrivajo, ker ne želijo še dodatno obremeniti svojih staršev. In potem ne izražajo svojih skrbi, stisk z nekimi agresivnimi izbruhi, ampak je to obrnjeno proti njim samim. Kaj se je pa pokazalo pri nas, v naši raziskavi? Mi smo delno potrdili te rezultate, ampak pokazalo se pa je, da večina sorojencev pa nima veliko težav, nima izrazitih težav. Vsaj ne takih, ki bi jih lahko s tem vprašalnikom, ki smo ga uporabili, zaznali. Zdaj, ena izmed možnosti je, da pač na to vpliva zelo majhen vzorec. Kar se tiče tega drugega raziskovalnega vprašanja, torej dejavnikov tveganja in varovalnih dejavnikov, mogoče kratek oris, kaj ti dejavniki pravzaprav so. Pač v psihologiji, ko razmišljamo o neki duševni težavi otroka, tudi sicer človeka, se vprašamo, kateri dejavniki prispevajo k temu, da se težava pojavi, kateri dejavniki vzdržujejo to težavo, kateri dejavniki jo sprožijo in tudi kateri dejavniki pa mogoče varujejo pred tem, da se ta težava pač ne bi pojavila ali pa da je pojavljena v manjši meri.
In mene so v raziskavi zanimali dejavniki tveganja pa varovalni dejavniki. In tukaj, če to prikažem z neko tako prispodobo, ne, neke ladje, ki pluje, ladja ima cilj, da pride v pristanišče, in pri tem jo lahko varujejo močna jadra, dobra kapitanka ali pa dober kapitan, močen ladijski trup, ne. To pomaga pri tem, da ladja pride v pristanišče. Seveda, otežkoča pa, neki vihar, neko deževje, neka nevihta, visoki valovi, to so pa dejavniki tveganja potem, ki pač, povečujejo tveganje, da ta ladja ne bo prišla varno v pristanišče. Tako da, kar smo ugotovili v tej raziskavi, je to, da tile zgornji dejavniki, zeleni, predstavljajo varovalne dejavnike, spodnji, rdeči pa dejavnike tveganja. Recimo, pokazalo se je, da tisti sorojenci, ki imajo več socialne opore s strani različnih ljudi v njihovem okolju, doživljajo manj težav. Enako se je pokazalo tudi za, otroke tistih staršev, ki imajo višjo izobrazbo, tudi te, se je izkazalo, da imajo manj težav. Potem otroci, oziroma sorojenci tistih staršev, tistih otrok, pri katerih je minilo več časa od diagnoze, ne, se pravi, več kot je časa minilo, manj so imeli sorojenci težav. In zelo zanimivo, pokazalo se je tudi, da daljše zdravljenje, se pravi, daljše, kot je bilo zdravljenje, manj so imeli sorojenci težav, kar je zelo zanimivo, pa se bom k temu še kasneje vrnila. Kar se tiče dejavnikov tveganja, se je pa pokazalo, da tisti sorojenci, ki so imeli več znanja o raku, so, doživljali več težav, kar je tudi precej zanimivo. Potem starejši sorojenci so doživljali več težav v primerjavi z mlajšimi. Potem tudi tisti, ki so bili v aktivnem zdravljenju, a ne, se pravi, v tem najintenzivnejšem obdobju zdravljenja, ne v vzdrževalnem ali pa potem že po zdravljenju, tudi te so imeli več težav. In nazadnje tudi tisti, sorojenci tistih otrok, ki so imeli več zdravstvenih zapletov, a ne, se pravi recimo sepsa, premestitev na intenzivni oddelek in podobno. Tako. Zdaj pa mogoče razlaga vsakega od teh dejavnikov. Torej več socialne opore, naj pomeni, da ima otrok več nekih pozitivnih socialnih izkušenj vsakodnevnih, da, naj socialna opora tudi, stabilizira neko okolje, omogoča tudi potrjevanje lastne vrednosti in je zato najbrž teh težav pri otrocih z več, socialne opore manj. Kar se tiče znanja o raku, je to zelo zanimiva ugotovitev, zaradi tega, ker pretekle raziskave, čeprav tega res ni veliko, teh podatkov res ni veliko, vseeno ugotavljajo, da negotovost o bolezni, se pravi pomanjkanje znanja o bolezni, prispeva k temu, da imajo otroci več težav, a ne, da je več negotovosti, da so bolj zaskrbljeni, če pa te informacije imajo, je pa te negotovosti manj. Pri nas se je pokazalo nasprotno, in mogoče to lahko razložimo s tem, da, a ne, se ti otroci, ki imajo več znanja o raku, tudi bolj zavedajo resnosti te bolezni, in, ne, ob odsotnosti nekih ustreznih strategij spoprijemanja pač mogoče tudi to prispeva potem k več čustvenim in vedenskim težavam. Možno je pa tudi, da imajo neprilagojene informacije, ne, njihovi razvojni stopnji, se pravi starosti, ali pa tudi njihovemu psihosocialnemu stanju, a ne, da so zaskrbljeni in potem pride neka informacija, ki ni prilagojena temu njihovemu stanju in potem jih to spravi v še večjo stisko. Kar se tiče, višje izobrazbe staršev, a ne, višje izobraženi starši imajo mogoče več virov, s katerimi lahko zadovoljujejo potrebe vseh svojih otrok, torej tako bolnega kot ostalih. Kar se tiče starosti sorojencev, starejši sorojenci imajo več znanja o raku, bolje razumejo bolezen, bolje razumejo ogroženost, a ne, in možnost tudi smrtnega izida v tem primeru, in, so tudi bolj obremenjeni z gospodinjskimi obveznostmi, pač skrbjo za mlajše sorojence in mogoče to prispeva k temu, da imajo več težav. Kar se tiče daljšega časa od diagnoze in s tem povezano tudi aktivnega zdravljenja, je tako, da je v prvem obdobju, šok največji. Takrat, a ne, se v družini vse poruši, in se mora družina nekako na novo prilagoditi tem zahtevam in zaradi tega je najbrž, a ne, zlasti v prvem obdobju, starš še več
z bolnim otrokom, da so sorojenci več sami, da je več negotovosti in zaradi tega je najbrž v tem prvem obdobju več težav. Kar se tiče daljšega zdravljenja, je pa, kot rečeno, to precej zanimivo, ker bi rekli, okej, ne, daljše kot je zdravljenje, več imajo sorojenci težav. Tukaj sem si pomagala z eno razlago iz sistemske perspektive v psihologiji, ki predvideva, da družina teži k ravnovesju. Se pravi, da se družina sčasoma na neke izzive prilagodi. In tukaj je možno, čim daljše je zdravljenje, tem več časa je družina imela, da se je prilagodila na te izzive in vzpostavila nek nov red, po katerem zdaj funkcionira, mogoče ni najbolj optimalen, ampak funkcionira. Če pa je zdravljenje krajše, se otrok hitreje vrne spet domov, hitreje gre nazaj v šolo, hitreje je spet potrebno prilagoditi neke stvari v družini in je zato mogoče pri sorojencih potem več težav, ker je spet neka nova nestabilnost, spet gre ta proces prilagajanja od začetka. Tako. In pri zdravstvenih zapletih je moja razlaga podobna. Vsak zdravstveni zaplet prinese neko novo neravnovesje, prinese neko novo potrebo po prilagajanju in potem tudi starši so seveda v tem primeru še več z bolnim otrokom. Tako. Kar se tiče potreb po opori, smo podobno kot tudi pretekle raziskave ugotovili, da je teh potreb zelo veliko, ker tam 3/4 vseh vprašanih in staršev in sorojencev je reklo, da je ta podpora potrebna v bolnišničnem okolju. Se pravi, da bi nek podporni program za sorojence bil smiseln. Tale drugi graf pa kaže, da je teh potreb več bližje diagnozi, kar smo tudi že prej majčkeno ugotovili, da je več težav bližje diagnozi, očitno je tudi več potreb bližje diagnozi. Ker so tisti, ki so rekli, da podpora je potrebna, tisti so bili bližje diagnozi, približno 1 leto od diagnoze v povprečju. Kot rečeno, te nezadovoljene potrebe niso neka nova ugotovitev, to je ugotovitev, ki so jo potrdile tudi pretekle raziskave. In tudi kot rečeno, ta drugi graf je skladen s tem, da je bližje diagnozi več nestabilnosti in da torej tudi družina potrebuje več opore v tem času. Zdaj pa še zadnje raziskovalno vprašanje. Torej, tale merilnik prikazuje objektivno merjenje učinka. Kaj to pomeni? Mi smo pred podpornim programom in 2-krat po podpornem programu dali sorojencem in staršem vprašalnike in so odgovorili na te vprašalnike in to je neka taka bolj objektivna meritev učinka. Pri tej objektivni meritvi se ni pokazal učinek. Torej, program ni deloval, ni zmanjšal čustvenih in vedenjskih težav, ni jih tudi povečal, so ostale enake. In enako je tudi z znanjem o raku. Tudi znanje o raku ta program ni povečal. Kar pa smo ugotovili, pa je zelo pozitiven učinek, ko so sorojenci in starši o programu poročali sami, ko so odgovarjali na taka odprta vprašanja, kaj jim je bilo všeč, kaj se jim zdi, da je bilo koristno in tako naprej. In tukaj so rekli, da se jim je ta program zdel zelo koristen, da se počutijo zdaj manj osamljene, da so se naučili nekih novih strategij spoprijemanja in da si tudi želijo več podobnih delavnic. To so rekli čisto vsi sorojenci. In tudi so bili z različnimi vidiki tega programa, tako z vsebino, kot z načinom izvedbe, krajem izvedbe in tako naprej, zelo zadovoljni. Tako da, kaj nam to zdaj govori? Objektivna meritev pač ni imela učinka, torej ni se pokazala neka sprememba po tem programu, čisto objektivno merljiva. In možno je, da je to zato, ker pač nismo imeli kontrolne skupine. Se pravi, imeli smo samo eksperimentalno skupino, to je tista skupina, ki dobi program, ki gre čez neke delavnice. Te kontrolne skupine, torej, ki pa ne bi dobila tega programa in bi samo zmerili prej pa potem, tega pa nismo imeli, ker pač
nismo dobili dovolj sorojencev, da bi se udeležili tega programa. Tako da majhen vzorec v tem primeru lahko precej vpliva. Možno je pa tudi, da naš merilec ni bil dovolj natančen. Se pravi, da so se mogoče pokazali tudi neki objektivni učinki, da se je recimo povečalo znanje, ampak naš test tega ni zaznal. To je tudi možno. Tako. Ampak vsekakor pa to govori o tem, da je izjemno pomembno tudi kvalitativno zmeriti nek učinek programa. Da je za tako stvar precej ključno, da posamezniki se udeleži take podporne skupine, v njej vidi smisel in da pač jo pozitivno oceni z vidika nekega osebnega doživljanja. Tako da to je počasi moj zaključek in če zdaj sam pogledamo nazaj na to predstavitev, kaj lahko zdaj pravzaprav sklenemo iz tega, je to, da sorojenci doživljajo neke pomembne izzive, da imajo neke težave pri prilagajanju na to situacijo, nimajo pa več psihičnih motenj, mi temu rečemo. Se pravi, nekih izrazitih težav, ki bi jih zelo ovirali v funkcioniranju, vsaj na ravni povprečja. Zdaj, če pogledamo neke individualne vzorce, se pravi nekega posameznika, potem se tudi to zgodi, da ima nek posameznik lahko kar veliko težav zaradi te situacije, ampak v nekem povprečju pa ne. Tudi dejavniki tveganja in varovalni dejavniki nam govorijo o tem, na koga moramo biti pa še posebej pozorni. Posebej pozorni moramo biti na otroke iz tistih družin, kjer so starši manj izobraženi, na tiste družine, ki so bližje diagnozi, ki so recimo šele izvedle za diagnozo in začenjajo zdravljenje, potem za tiste družine, pri katerih je potek bolezni zelo težak, recimo, da se bolezen ali ponovi, ali da dobi otrok zelo intenzivno zdravljenje. Recimo, da pač se mu presadi kostni mozek. To je ena zelo taka naporna in težek poseg, ki pač je lahko zelo pomemben tudi za prilagoditev sorojencev. Ali pa če je recimo več zapletov tudi med zdravljenjem. Potem za družine, ki imajo starejše sorojence, in za tiste družine, ki nimajo toliko velike socialne opore. Na te je potrebno nekako še posebno paziti. Tako. Pomembno je tudi, da informacije, ki jih in zdravstveno osebje, in starši, in recimo tudi učitelji v šoli delijo s sorojenci, da so te prilagojene tako razvojni stopnji, torej razumevanju otrok, kot tudi njihovemu psihosocialnemu stanju. To seveda ne pomeni, da z njimi ne delimo informacij, ker to lahko še poveča negotovost, ampak da če vidimo, ok, ta otrok je zdaj v res hudem, v hudi tesnobi, da potem neko informacijo prilagodimo trenutnemu stanju. Tako. Zadnji mogoče zaključek pa je tudi to, da ta podporni program najbrž je smiseln in da bi bilo smiselno ga ponujati redno tudi na oddelku in dodati eno tako tretje, jaz temu pravim okrepitveno srečanje, kjer bi še enkrat preverili, kako se zdaj, po nekaj časa, kako se ti sorojenci počutijo, a je mogoče potrebna neka intenzivnejša obravnava, se jih vključi v individualno obravnavo na oddelku in podobno. Tako. In zdaj še pogled naprej, kaj pa še ni bilo raziskano, pa bi še lahko bilo, je pa to, da kot sem omenila, mi smo vključili sorojence od 10 do 18 let. Se pravi, mi o mlajših sorojencih pod 10 let in o starejših nad 18 pravzaprav ne vemo ničesar. Zdaj je bila narejena ena raziskava pred to sorojenci v Sloveniji in so raziskovali enako starostno skupino. To je vedno pri nas malo povezano z nekimi vprašalniki. In tudi pri nas je bilo povezano s tem, da je mogoče neka taka podporna skupina v skupini bolj primerna za majčkeno starejše otroke, se pravi nad 10. Nimamo pa tudi podatkov o žalujočih sorojencih, se pravi tih, ki pa zgubijo svojega brata, sestro. Seveda imamo neke klinične izkušnje. To se zgodi v 20%, na leto v Sloveniji približno 15 otrok umre zaradi raka, ampak tako raziskovalno pa podatkov nimamo. Zanimivo bi bilo tudi, mi smo tukaj pogledali, kaj se dogaja s sorojenci v enem trenutku. Torej, nek tak res
v enem trenutku so rešili te vprašalnike in na podlagi tega mi zdaj sklepamo. Zanimivo bi bilo pa preveriti, kako se njihovo prilagajanje razvija. Se pravi, a se čustvene in vedenjske težave s časom pri enem posamezniku tudi spreminjajo. In katere so mogoče tiste prelomnice v tej zdravstveni poti, ki pa povečajo težave ali pa jih mogoče zmanjšajo. Se pravi, neko tako bolj vzdolžno raziskovanje, mi temu rečemo v psihologiji, se pravi neko raziskovanje, kjer posameznika dlje časa spremljamo. Tako. Mi smo se tudi precej osredotočili na negativne izide, se pravi na težave, na čustvene in vedenjske težave, na neke prilagoditvene izzive. Je pa seveda možno tudi raziskovati neke pozitivne izide in to, kaj sorojencem pomaga pri spoprijemanju s to situacijo. Recimo kaže se tudi v preteklih raziskavah, da so ti otroci ponavadi bolj empatični, da so bolj socialno spretni, da se lažje nekako s svojimi vrstniki tako družijo ali pa da jim je lažje, da so bolj prijazni v tem smislu, preprosto rečeno, in da so bolj zreli. Recimo, to so neki pozitivni izidi, ki so jih tudi pretekle raziskave že ugotovile. Potem zelo ključno bi bilo, da bi ta učinek tega podpornega programa tudi preverili s kontrolno skupino, kjer bi pa lahko raziskovali tudi, kolikšno število srečanj pa je potrebno, recimo, da se nek učinek tega podpornega programa pokaže, in tudi kako pa v resnici te podporne storitve čisto delujejo. Se pravi, a je čisto vseeno, kaj jaz s temi otroki tam delam, ali je pomembno, recimo, katere aktivnosti, ob katerem času, s katerimi otroci delam. Tako. In potem še zadnja, taka mogoče pomembna stvar za prihodnost bi pa bila tudi izvedba preko spleta. Veliko staršev in sorojencev je omenilo, da so neki logistični izzivi, da nimajo časa, da bi prišli v Ljubljano in tako naprej, in da bi mogoče neka spletna izvedba tudi to malo nagovorila oziroma obšla. Tako da za sam konec bi pa želela zaključiti s tem citatom znane psihiatrinje, doktorice Anice Mikuš-Kos. Ona pravi, da odpravljanje nekih simptomov duševnih motenj ni glavni cilj pomoči otrokom in mladostnikom, ampak je prvi cilj odpravljanje otrokovega trpljenja, ne glede na to, a ta otrok duševne motnje ima ali jih nima. In se mi zdi to taka lepa preslikava na to raziskavo. Otroci, torej sorojenci otrok z rakom, najbrž, tako v povprečju gledano, seveda, ko gledamo posameznika, je to drugače, ampak v povprečju gledano nimajo nekih takih duševnih motenj, ki bi jih mi klasificirali po nekih naših diagnostičnih kriterijih, ampak doživljajo pa veliko trpljenje. In je zato predvsem, ker želimo zmanjšati trpljenje otroka, mladostnika, smiselno, da se ukvarjamo s to populacijo in da tudi jim nudimo neke podporne storitve. Tako da to je z moje strani zdaj to, pa sem odprta za kakšno vprašanje. Tako.